Torej, v bistvu, kakšen je namen te interaktivne table tukaj? Osnovni namen te table je informacija potnikom, ki čakajo na vlak ali avtobus. To je novost tega projekta. Vsi ti podatki so na zaslonu v živo. Se pravi, potnik razpolaga z informacijo, kdaj bo vlak dejansko ali avtobus prišel. Poleg teh informacij pa je seveda možno pogledati še kaj drugega. Potnik se lahko informira o podatkih iz lokalnega okolja, se pravi o novicah, ki jih posreduje občina Grosuplje, o dogodkih, ki se v tem času dogajajo, o turističnih znamenitostih, seveda je tudi vreme na vrhu, vsebine pa se bodo še dodajale. Skratka, gre za en nov pristop, kako potnika še dodatno spodbuditi k uporabi javnega potniškega prometa. Zdaj, ravno to je pri vas problem, ne? Želite čim bolj doseči, da bi čim več ljudi začelo uporabljati? Projekt in ta prikazovalnik je rezultat evropskega projekta spodbujanja mobilnosti v regijah, v primestnih regijah. Nosilec projekta je bil prometni inštitut iz Ljubljane, občina Grosuplje in pa Škofljica sta bili pa izbrani kot pilotni občini. Jasno, Grosuplje, kot vidite, je ta prikazovalnik ravno na stičišču avtobusne in železniške postaje. V bližini se gradi garažna hiša po sistemu Park and Drive. Skratka, je res taka prava multimodalna točka in potnik, ki pride na postajo, lahko hitro ugotovi, kdaj bo avtobus odpeljal. Če je pa zamudil avtobus, ima zdaj priložnost pogledati, kdaj je kdaj bo odpeljal vlak, ko bo še enotna vozovnica dokončno vzpostavljena, bo z eno karto lahko prestopal. V nadaljevanju pa bodo tu sigurno tudi informacije o možnosti najemanja koles, o izposoji avtomobilov, tako imenovani car sharing. Skratka, tukaj res lahko nastane eno informacijsko vozlišče za potnike. Najlepša hvala, počastitke. Hvala lepa.